zaradi kam nisto jo? Zaradi gravitacije. Jaz pridem na to lokacijo, poiščem kamne, jih po nekem občutku postavljam enega na drugega in z veliko prakse pač pride ena bolj odštekana postavitev, recimo, ki lahko stoji tako, da zgleda nemogoče. Dejansko pa rabi vsak kamen tri uporne točke. To je čista fizika, prav če ima kamen dve točki, bo padel, če pa stoji najmanj na treh točkah, pa obstoji. Kateri je bil tukaj prvi kamen? Prvi kamen je bil verjetno tale, potem ta. Tu je treba narediti tisto to spodno linijo, stabilno, da se čim manj premika. Potem so bili tele, ko so malo večji, te stojijo sami od sebe. Potem se pa tu nalaga, v bistvu se zaradi tudi s telesom, da se ti kamni nalagajo in nekako spustijo na te, ki so bolj stabilni. Tole se mi je podarilo najmanj 10-krat. Ta se mi zdi pa zelo nenavadna oblika. Se trudim, da so čim bolj nenavadne oblike, bom rekel, wow efekt mora biti. Ne? Wow, meni se zdi pa ta zgornji kamen nevrjetno, da stoji. Logika je, da na vrhu zgornji kamen poskušam čim težji postaviti. Kontrabalans, reče to se pravi, kontrabalansiranje. Na to stran je večja teža in je treba potem na drugo stran spet enako težo postaviti, zato da zgleda bolj odštekano. Kukaj se vam je pa tale podrl v tem, ki ste ga sestavljali? Ne vem, nisem točno štev, ampak po moje vsaj 10-krat. Koliko časa se pa postavlja tako skulpturo? To je zelo odvisno od vremena, od različnih pogojev. Recimo za tole postavitev nekje minimalno 15 minut, recimo, ampak lahko pa tudi 2 ure. Ja, nič, najboljše, da kar probamo poiskati kamne, pa nekaj postavimo, da to ni lahko, tako to gre. Gremo! Ali treba paziti, kak je kamne zbiramo? Pa, v bistvu niti ne. Odvisno, kaj se odločimo, da mu delamo. Zdaj, če naredimo, pač tu imamo ravno površino, začetek mora biti zelo stabilen. Zato, če daš tu noter, bo zelo stabilno stalo. Zdaj, recimo, pa to probaš in je čisto stabilno. Ja, res je, ja. Samo gledamo s tem. Lahko, ja. Lahko. Zdaj, te, ko imajo ravno površino, jih ni problem postavljati. Teh lahko postavimo koliko čemu. Vsak kamen rabi najmanj tri oporne točke. To je pa tista potrpežljivost, kjer je treba iskati te točke. Ok, tako, recimo da je tako redo. Ja, ja, A se fej se zazite, ko vam pade skulpturo na tla? V bistvu se tudi graj razjeziš, ne, normalno. Če ni napak, se noč ne naučiš. Bomo probali naslednjo stopno zahtevnosti. Da nismo na ravni površini z ravnimi kamni, da bomo poskušali nekje tu gor postaviti en malo bolj zahtevni kamen. Ampak še smo. Zdaj probaš. Ni tako stabilen. Če je stabilen, če ne ga pa še naj dopravi. Zdaj, tam bi šel. Ta bo šel vredo, ta je še dosti nahrl. Te tu čel. Ne, zdaj imamo tule malo dolbince. Nekaj malo dolbine. Mogoče malo premalo. Bi rabil en malo večji kamen, da bo stal. Ja. Ali ga skupaj? Je težko? Bo. To! Yes! Bravo, petka! To! Kaj pa zdaj ta poševna površina? Mislite, da bo šlo? To je skoraj nemogoče. Čeprav, tukaj ima tako nek hrib gor. Mogoče pitašo. Lahko, evo, super. Zdaj benega velikega, res velikega. To! Yes! A lahko je nekoče pomakneva? Lahko. Potem se bo podrlo, pa se je podrlo. Ni bilo treba nič umakniti, se je samo podrlo. Ti naredil. Dejansko je neko načelo, da se ne pušča sledi. Torej ne bomo puščali sledi, gremo vse podre!